Z namenom zagotoviti ekonomsko ugodnejši in okolju prijazen način ogrevanja, so v občini Šmarješke Toplice tamkajšnji občinski svetniki na zadnji redni seji sprejeli idejno zasnovo daljinskega ogrevanja na lesno biomaso za naselje Šmarjeta. Ta predvideva postavitev dveh manjših kotlovnic. Ena v tem delu, kjer je tudi občinska stavba in naj bi se poleg občinskih prostorov v tem sklopu ogrevali tudi prostori zdravstvene postaje, lekarne, društvenih dejavnosti, župnije Šmarjeta in pa seveda tudi novega poslovnega centra, vkolikor bo v tem delu Šmarjeta nastal. Zdaj moramo predvideti, ker ta prva faza je bila planirana, da bi se vključila v centru, to se pravi župnišča in občine. Ocenjena je bila nekje na 280 tisoč evrov, s tem pa bi se izplačala v cirka 6 do 7 letih, kaj je normalno za tak poseg. Druga faza urejanja daljinskega ogrevanja s kotlovnico v osnovni šoli bi zajela vse šolske objekte ter dom za ostarele, izvedba pa naj bi po projektantskih ocenah stala slabih 600 tisoč evrov. Idejna zasnova je, kot pojasnjuje županja, potrebna podlaga pri iskanju morebitnih naložbenikov. Problem pa v Šmarjeti je pa ta, da nimamo več stanovanjskih zgrad, blokov, ne, ker takrat je ta ekonomija obsega. Gre pa, bom rekla, za dost, bom rekla, majhne investicije, ne gre to za neke zelo velike investicije. Poleg tega je pa še možnost pridobiti nepovratna sredstva iz teh, bom rekla, raznih skladov, tako da se bomo pač potrudili na trgu, bomo videli, ali bomo našli ali ne. Možnost priklopa bi sicer imeli tudi vsi lastniki stanovanjskih hiš.